Te zanima svečnik, ki ne zauzame dosti prostora na mizi? Da sem pokažem. In že smo v mojem škabacini. Desko sem odrezala na poljubno dolžino 80 cm. Toliko sem si jo zamislila, da bo primerno za mojo jedilno mizo. Ma kdo pravi, da ženske ne uživamo v delavnici? Jaz naredim takoj cel video spot. Torej! Ko sem posnela video spot, je sledilo brušenje. Obožujem ta brusilnik, zato ker z njim ne da obdelujem sam les, ampak tudi železo, stene sem brusila z njim. Pač to je must have vsake delavnice. Za božička sem si nekaj kupila in danes bomo testirali te res hrčke. Ko mi čakam? Na tej točki bi vas rada samo upozorila, da... tej točki bi vas rada samo upozorila. Sam še na to bi vas povala in sicer, da na tej točki, preden začnemo vrtati luknje v desko za sveče, zmeraj ste primer sveče. Moja ima 19 mm, zato sem zbrala točno tak tudi reska. Zdaj bomo videli, če bo sveča pol šla noter v luknje, če bo potrebna malo večja luknjica, bom vzela pol večji reskar in povrtala še kakšen dodaten milimeter. Reskar v baterijski vijačnik in hasa delati luknje. So že tle! Meni mi je všeč tako kukarja pršlo, veš? Kaj ima ta nežno... Ti me snemeš? Ja, dobro, če me že snema, pa vam kar še vam povem, ne? Sicer tle manjkajo še dve sveči, ampak mi je ful všeč, tudi ko sem naredila razgibane te lukence, se pravi malo cik-cak, pol ko so sveče umeščene, ni videti tega trdega cik-caka, ampak je ta nežen flow in tu se tudi želim, zato ker te sploh decembra večerje, oziroma pri meni nasploh vse večerje, želim, da so nežne, prijetne, toplinaste, domače, polne ljubezni in neke ostre oblike, se vemo, so bolj grobe med tem, kot te mehke oblike vse skup naredijo bolj fluidno. Tako da tudi tu sam potek sveč, kako poteka v svečniku, mi je ful všeč. Kakor lahko videste, sama luknja je perfektna za te sveče, tako da ne bom jih nič dodatno večala, ker zdaj so sveče lih prav fiksne. Moram pa še, seveda, še enkrat obrusiti tle, ker sem zdaj poreskala te lukence. Se pravi, vse tukaj je tle viška, tu bom zdaj še dodatno obrusila, pa te X s svinčnikom bom obrusila in potli. Lahko pobarvaste, lahko polakiraste, lahko pobarvaste v črno, belo, lahko pustiste natur, lahko z prozornim sprejem, ali pa jaz bom spet voskala. Pojmo dalje. Pred voskanjem, po voskanju. Obožujem, kaj vosek naredi lesu. Kaj pa tebi? Ti je všeč?